Drage gledalke in gledalci, tokratni predpraznični Posavski obzornik v celoti posvečamo enemu izmed starejših kmečkih praznikov na Slovenskem, kolinam in vsemu tistemu, kar je tudi v sedanjem sodobnem svetu povezano z njimi. Pa se skupaj podajmo na to, lahko bi rekli, okusno pot. Društvo ljubiteljev suhomesnatih dobrot Leskovec pri Krškem je pripravilo že tradicionalne 12. društvene koline. Kot je bilo že v navadi naših dedkov in babic, niso pri tem pravilu zavrgli prav ničesar. V letošnjem letu so koline raztegnili na več dni. Na 3 dni se nekaj spravimo to delati, ne. Prvi dan popoldne zakoljemo. Letos smo opisali mečken tale zakolj naš. Mačken drugačen, šli smo ga umamiti z elektriko, z nekimi kleščami, imamo sar take klešče, ga je umamo, tako da prešič ne cvili, se ne otepa, je čist miren, mirno umre, ne. To je prvič, ko smo letos tako delali na ta način, je zelo humana zadeva, ne. Tako da prvi dan, to je v četrtek popoldne smo prašiča zaklali, kri spustili praktično, ne. Potem pa naslednji dan, takoj zjutraj, od 4 zjutraj naprej, za karavice, kuhanje, glav za karavice, ne, glavine, ne. Priprava mase za karavice, polnjenja, tu smo bili nekje do 11 dopoldne, praktično gotovi, do 12, do 1 popoldne bilo čisto gotovo, barjene karavice, ne. Naslednji dan je sledilo čiščenje mesa. Meso je bilo ohlajeno zelo, ne, tako da se je lepo delalo in ne spušča toliko vode več, ker se že prej malo cedi, ne. In čiščenje mesa za salame, klobase, zdaj že izdelujemo klobase, salame bomo pa jutri ali pa naslednji dan, ne. Meso za salame mora mečken, ko je nagvircano, začinjeno mora mečken počivati, da se gvirci razporedijo v salami na dobro. Jože vse skozi poudarja, da je za dobro salamo ali klobaso potrebna velika mera ljubezni. A tole ne deluje nič kaj z ljubeznijo. Če hočemo narediti kvalitetno salamo, je potrebno iztisniti celoten zrak. To pa lahko naredimo samo tako, da se sliši pok, kar pomeni, da smo naredili tisto, kar je potrebno. Iztisniti zrak. S salamami pa se leskovške koline ne zaključujejo. Naredili bomo potem pa še tlačenko. To je pa iz kož. Nekaj mesa mora biti, seveda, srce, jeziki, da je primerna zadeva potem za na krožnik. In kaj pri kolinah od živali ni uporabnega? Vsi deli se porabijo od prašiča, čisto do konca vse gre, ne, tako da tukaj ni nobenega problema, ne. Edino dlaka pa tiskaj v črevah se zavrži, ne. Čreva se pa tudi porabijo, če se perijo, ne, seveda, ne. Ob našem obisku so člani Društva ljubiteljev suhomesnatih dobrot iz Leskovca pri Krškem izdelovali klobase. Skritega ni tukaj nič, ne. Klobase so, meso so obrezki od celotnega tega razseka mesa, ne, pridejo obrezki, denje se noter še pleče, pa slanina se doda, ne. Začimbe pa seveda, sol, česen, poper, potem se da še noter koriander, se doda ingver, se doda malo, to se da v manjših količinah, ne smemo pretiravati nikoli s tem količinami, ne. Teh začimb, ne. Ampak daje eno popolnost okusa dobre klobase, na primer, en popoln okus, ne. Prvih nekaj društvenih kolin je potekalo na tradicionalen način, ko je to opravilo predstavljalo nekakšen praznik, na katerem se je zbralo večje število sodelujočih z razvojem pripomočkov na tem področju, pa je sodelujočih iz leta v leto manj. Ta tehnologija se je precej spremenila, ne. Na primer, tudi sam zakola prašiča naprej, ko ga treba dvigniti, všopati, ne. Je to zdaj vse mehansko praktično, ne, je šopanca, stroj za šopanje, ne, ga daš noter, se ga spucati do čistega, ne, potem je viličar, da dvigne, da se ne matraš na roke, ne, potem je za te večje kose polovice je dvigalo, da se dvigne, ne, ko damo meso na hlajenje v hladilnica, ne, je dvigalo, da ga ni treba gor dvigniti, ker tu je prešič, je bil le 238 kg težki je polovica, kar precej za, 2 človeka za dvigniti, ne, da se da na hlajenje, ne. Zato pa
čim manj matr, ne, ker tu, tako kot si prej delali, pa ko smo mi začeli delati, smo prašiče še, ko smo ga zaklali v šopelj, ne, na ketne, smo ga pol dvignili še na roke praktično, gor, da smo ga obesili, da smo ga lahko razkosali. Razkosavali smo pa tudi na stolu, leže, ne, da smo imeli prikaz enkrat za te koline, ne, da smo ga leže raztrančirali, tako kot so ga včasih, mislim, ne, v starih cajtih. Ne. To smo enkrat imeli prikaz za te naše goste, ne, ko so prišli, da so si ogledali, da so videli. Ne. Zdaj pa cajt je bolj malo, ljudje v službah, tako da moramo iti na ta modern način razkosavati in pripraviti za kola naprej. Ne. Prav tako je vsako leto znova večja težava dobiti večje število članov na kup. Te današnje koline, zdaj ko tu urejujemo, mislim, pucamo meso, ne, je nekaj članov izpadlo ven, ko smo bili določeni, da bomo to do konca naredili, ne. Pa en je imel Abrahama, en je imel drug rojstni dan, ne, tako da tukaj smo mečkim prikrajšani, ne, na današnji dan. Včeraj nas je bilo pa dovolj pri Krvavicah, ne. Jože sicer kljub temu, da mu je pri kolinah pomagala vnukinja, ki še obiskuje vrtec, pravi, da imajo težave s podmladkom v društvu. Ja, no, je bolj kot ne. Ja, so svetle izjeme, ne sam, ali bo to ratalo ali ne bo ratalo, upam, da bo, ne. Upam, da bo, ne. Imamo nekaj mlajših članov tudi noter, ne. Eden je danes glih zbolel, ko mogo biti tukaj, ne. Je bolan, tako da ne more biti prisoten, ne. Pač je nekaj zanimanja, tudi mlajši, sem v manjšem številu, ne. Izdelki pa bodo na voljo na različnih dogodkih. Te izdelki naši, ne, lejte, Krvavice nekaj bomo prodali, nekaj bomo tako pojedli, ne. Predvsem se gre, da nekaj dobimo, da prašiče povrnemo nazaj, ker to smo le društvo, ker nima prihodkov nekaj drugih, ne. Edini sponzorji ali pa donatorji, če kaj pomagajo, ne. Pa so kar, mislim, dobrodošli vsi, ne, ko in hvaležni smo jim, ne. Ostalo, ne, klobase bomo tudi probali prodati, nekaj bomo tudi pokuhali tako, ne. Nekaj bomo dali verjetno na ocenjevanje v Kostanjevice, domače koline, ne. Krvavico pa krajinsko klobaso, ne. Pa mogoče tlačenko, če bo narejena prav cajt, tako da bomo tudi še dali tam. Potem pa salame, to je pa naš, kot bi rekel, transparenti proizvod, ne. Bomo dali pa na ocenjevanje, ker dosegamo z njimi kar zelo dobre rezultate, ne. Mislim, parkrat prvo mesto, ne. Velikrat drugo mesto, ne. Pa še kjerkrat tam vmes do 10. mesta, tako da smo zelo ponosni na ta izdelek, ne. Glavni letni dogodek društva sledi aprila. Sigurno največji dogodek je salamijada, ne, pri nas. To bo nekje v aprilu, verjetno sredi aprila nekje. Ocenjevanje speljano iz teh vrhunskih sodnikov, ne, ko so vsi šolani, vsi so nekaj predavanje dali čez, ne. Tako da mislim, da bo to kar zelo uspešno spet, tako kot vsako leto, ne. Prav na domačih dvoriščih nastali izdelki so okoli Antonovega tradicionalno v središču pozornosti v Kostanjevici na Krki, kjer so njihovo kakovost na prazniku domačih kolin preverili že 22. Z edinstvenim ocenjevanjem Sloveniji želijo v od lanskega leta združenem Kostanjeviškem društvu vinogradnikov in domače koline predvsem pripomoči k ohranjanju kulture in etnološke dediščine podeželja. V bistvu so to zgodbo začeli vinogradniki. Ti so rabili zraven dobrega cvička, kar Kostanjevica slovi, tudi nekaj za potop. In se je potem stvar tako nadaljevala, da je postalo zelo zanimivo, da pa ne bodo samo žene pomnjevale za nami, ne? To smo naredili, karkoli smo naredili v Mazanijo, smo pridružili tudi slane potice, to meni cvirkovke in tako dalje. In smo zadovoljni s tem napredkom in gremo dalje, ne? Kolikor časa in moramo prenašati, naša dolžnost je na mlajše. S praznikom domačih kolin hkrati že četrt stoletja promovirajo tudi pristne hišne dobrote, katerih kakovost se je od začetnih ocenjevanj krepko izboljšala. Vse je bilo. Tako, ne tako, ono, ne. Ampak z letem se to popravlja, ne. Prede izdelki veliko bolje, kot so bile včasih, ne.
Tudi ali jim ne mara prav zaradi kostanjeviškega praznika domačih kolin. To je skoraj isto kot pri vinogradnik, kjer se droži, kjer je šla rečemo cveček 100% gor, ko je bil čas. Ne? In kolena so šli tudi 100% skoraj gor, ko so bili včas. Ne? Kot odličen pridelovalec in poznavalec domačih dobrot to lahko zasledi že pod prsti, saj na kostanjeviškem ocenjevanju vrsto let sodeluje kot glavni rezalec. 15, 16, 17, sploh ne vem, koliko let že to ocenjujemo. 22. A ja, no pa pod kraj enkrat ali dvakrat, ne sem imel pa skozi. Sploh ki z glavno režen krvavece pa to, kadar se salama iz tesna režen, te si bolj preveč mir mora biti. Da v sproščenem vzdušju vse teče gladko, pa imajo največ zaslug predvsem ženske roke, ki podobno kot pri domači hiši 3 vogale podpirajo tudi na kostanjeviškem ocenjevanju. Vedno se za vsako prireditev se dobro počutim, kaj je polna udeležba, kaj je toliko vzorcev, v veselje se je pol malo podebatira, včeraj tudi po prenešenem je bila taka kar malo strokovna debata o izdelkih tudi v prihodnje za salamijado, način pa to, tako da ne vem, jaz vedno rada sem pridem, rada delam in to je to. Medtem, ko je 3-članska ocenjevalna komisija nežnejšega spola pod drobnogled postavila ocvirkove potice, je najboljše med mnogimi zvrstnimi za domače koline značilnimi izdelki določilo 5 prekaljenih ocenjevalcev. Vse skupaj 100 izdelkov se je zbralo na ocenjevanju in vsako leto ne da upada, raj kakšen vzorec več, tako da nas veseli, da to zgodbo še zmeraj držimo naprej, podpiramo in bomo tudi naprej delali. S 33 prinešenimi vzorci so bile na ocenjevanju vnovič najbolj množično zastopane krvavice, ki veljajo za kraljice zimske kulinarike. Pri krvavicih moramo biti zelo pedantni. Ni krvavica, da se vse zmeče noter, kar god pride, ampak je tukaj zelo važna začimba. Malo sem letos, pač na majeronu je malo premalo poudarka. Majeron je osnovno živilo, ki mora noter biti. Smo pa kot komisija bili tudi malo vsi kritični, pimet ali pa cimet je za pogačo, ne za krvavico. Marsikateremu pridelovalcu pa je upravičeno v ponos ocena, ki si jo je prislužil za izdelek v drugi najbolj množični kategoriji mesenk. Zelo so pazili na dim. Dim je bil zelo kvaliteten, moram reči, ker včasih je bilo to, če se spomnim, 15 let nazaj je bilo prekajeno, tako da ni bilo tudi za užitno, da so zelo pazili letos na to. Zgleda, da tudi ljudem ne odgovarja dim in dim je kvaliteten. Tako da mesenka tudi, ko sem gledal, narejena z slanino, zelo kvalitetno, lepo speljano. Mogoče edino to, da je to bilo malo prehitro delano, mečkino je bilo luknjičavo, vendar zaradi tega ni bilo nič slabše kvalitete. Čeprav množica na ocenjevanje prinešenih dobrot dokazuje, da je praznik domačih kolin kot slovenska posebnost na številnih domačijah še kako živ, je predsednik komisije z mednarodno licenco ob tej priložnosti spomnil na namere izpred nekaj let. To moram pa poudariti, kar je pa zelo pomembno. Hteli so nam vzeti to, da bi prašiča ne več klali oziroma imeli koline doma, ampak smo se pred svojim 20 leti uprli tem zakonom in zahtevali, da pač to so tradicija, da je to tradicija. Zdaj se spet nekaj šušlja na okoli, da bojo ukinili, da ne bomo smeli prašiča doma zaklati, vendar takrat se zbere čisto vsa druščina, vsi sosedje in pa čisto vsa družina. Ker je tukaj pa nas drži skupaj, Slovence. Tega praznika ne smemo zapustiti. Da bodo podeželski ljudski praznik in tam spisane zgodbe živele še naprej, pa si bodo na vse zadnje prizadevali tudi v Kostanjeviškem društvu. Res, da se manj prašič okoli, ampak na koncu, ko pogledamo, je še vedno vidimo, prihajajo novi vzorci, novi proizvajalci teh izdelkov in seveda to je kulturna dediščina in je prav, da jo tudi ohranjamo. Prav zaradi praznika domačih kolin, ki ima po mnenju mnogih izjemen turistični potencial, pa je Kostanjevica še enkrat več utrdila tudi sloves osrednjega stičišča ljubiteljev domačih kolin pri nas.
Na god svetega Antona Puščavnika ali svetega Antona Prašičkarja, zavetnika pujsov, so v Posavskem muzeju Brežice skupaj s partnerji projekta Črno-belo bogastvo Krškega polja opozorili na pomen krškopoljca v dediščini in sodobnosti. Ter tako, kot je bilo in je ponekod še v navadi, dogodek zaokrožili še z licitacijo krače. Na ta dan so v preteklosti v večini krajev Posavja k oltarju v cerkvi nosili krače, klobase in voščene votivne prašičke. Krače so kasneje tudi licitirali. Projekt Črno-belo bogastvo s Krškega polja se je sicer zaključil leta 2021, Ampak trajnost še traja oziroma že pripravljamo nov projekt, ves čas sodelujemo in je zelo pomembno, da v bistvu povezujemo nas kot dediščinsko regijsko ustanovo z tudi drugimi deležniki, z društvom rejcev, z gostinstvom oziroma z gastronomijo in seveda mi tudi želimo ta naš prostor Grajske kleti osmišljati. Imamo tudi mednarodni interreg projekt Intervine, kjer bomo lahko opremili ta prostor, kjer lahko še bolj zaživi in ta današnji praznik svetega Antona Prašičkarja oziroma Puščavnika je pač ta prava priložnost za to, da smo to tudi začeli še bolj promovirati in da začnemo en tak tradicionalni dogodek, ki bi ga res radi ohranili dolgo. V zadnjem času je veliko govora o interdisciplinarnosti tudi v muzealstvu, pa vendar ni veliko muzejev v okolici, ki bi tako povezovali kulinariko z zgodovino, kot to počnejo v Brežiškem muzeju. No, nesnovna dediščina, se pravi ta živost, je seveda izjemno pomembna. Tudi ta so različna sodelovanja, ki jim lahko rečemo tehnično medsektorska. Drugo pa rečemo, da v bistvu res muzej ima široko skupnost in lahko skupnosti še veliko več da, kot samo nek prostor, kjer se dediščina hrani predstavlja. In seveda tudi lahko da te številne podlage, ker smo raziskovalci, ker poznamo te zgodbe, ki jih potem seveda lahko tudi drugi uporabljajo. Vse to je bistveno, da se skupaj razvijemo in da je res prostor, kjer se različne stvari lahko prepletajo in je naš muzej neke vrste središče, srečališče, stičišče, potem pa pač vsak še druge stvari počne. No, tako da smo zelo hvaležni res gostilni Kunst, društvo rejcev Krškopoljskega prašiča, mestni občini Krško, občini Brežice, drugim, da v bistvu to podpirajo in da lahko dobro delamo. Mislim, da je kar izjemno in redko to, kar počne tukaj v Posavju, Posavski muzej v Brežicah. In prav današnji dogodek je en lep primer, kako je nujno potrebno, da se take stvari izvajajo, tudi zato, da najrazličnejše skupine prebivalstva ali pa posamezniki, tudi tuji turisti, seveda čisto na drugačen način začutijo kulturo in pa življenjski slog lokalnih in pa regionalnih okolij. Muzej je najprej tisti, ki raziskuje našo dediščino, gre tu seveda za neko dediščino, kar se tiče gastronomije in seveda, če hočeš kvalitetno predstaviti neko gastronomijo, je lepo, da jo tudi lahko sprobaš. Zato seveda treba povedati, da v muzeju imamo najprej razstavo Krškopoljskemu prašiču, nekako tudi ostale stvari so tem precej posvečene. Danes pa seveda imamo tudi priložnost, da v tej naši vinski kleti predstavimo tudi določene jedi in na tak način seveda naredijo še boljšo promocijo. Obenem pa seveda tudi strokovne službe povejo tako prednosti kot mogoče tudi slabosti. Predvsem pa seveda občina je tista, ki spodbuja turizem, s turizmom so pa izjemno povezane tako lokalna hrana, lokalna pijača, posebej pa še, če gre to za neko posebnost, kot je Krškopoljski prašič. Projekt Črno-belo bogastvo s Krškega polja je res da zaključen, a ga želijo nadaljevati. Mi želimo pač nadaljevati s tem projektom, raziskovati nove zgodbe, rejci pa gostinci, pa seveda tudi povečati sledljivost, povečati prepoznavnost, da to v bistvu nikoli ni dovolj, vedno se daje nove stvari, še boljše, tudi ta avtohtonost, tudi ta lokalnost, tudi se pravi iz tega lepega okolja, v katerem raste prašiček do krožnika, se pravi vse te zadeve, ki pomembno se oblikujejo, tudi naš način življenja in kakovosten način življenja. V času trajanja projekta Črno-belo bogastvo je nastalo kar nekaj izdelkov.
Od raznih spominkov do pač nekaj tudi digitalnega, potem recimo naš Tonček, ki je pač neke vrste pedagoško-andragoški pripomoček, ki se pojavlja v različnih oblikah, tako da to tudi dajemo naprej. Imamo pa seveda še polno idej in možnosti. Prašiček je tudi del naše stalne razstave, ki predstavljamo značilnosti Posavja, tako da ves čas se mi zdi, da se da razvijati in da v bistvu bomo nadaljevali. Kulinariko in gastronomijo venomer delajo zgodbe, česar pa se veliko deležnikov ne zaveda. Svetla izjema je prav gotovo Posavski muzej Brežice z obeležitvijo goda Antona Prašičkarja. Če pogledam tako v celotni Sloveniji, je malo komu jasno, kaj zgodbe pravzaprav so. Nekaj podobnega so tudi zgodbe o vinih. Tako da ta dogodek v muzeološko urejeni kleti Brežiškega muzeja je en zelo pomemben dogodek, ki prispeva en kamenček temu, kar sem malo prej povedal. Skratka, je povezan s praznikom, godovnim praznikom svetega Antona Puščavnika, ki goduje 17. januarja. In če se bo ta zadeva seveda prijela, oziroma se je že prijela, bolj važno je, da se bo razvijala. Sem prepričan, da bo iz tega nastalo neko obredje, ki bo imelo seveda tudi izjemno bogato zgodbo. Dediščina je dobro raziskana in je ena izmed temeljnih sestavin te zgodbe. Ne preseneča, da je bil s slavljencem povezan tudi kulinarični meni na samem dogodku. Danes smo pripravili 3 hoda. In sicer prvi hod je šunka krškopoljca na krompirjevi kremi s hrenom, drugi hod je kopuno vargus z drobovim cmokom in brusnico, tretji hod je pa malo drugačna jed, ličnica krškopoljca na pireju pečenega krompirja. Krškopoljc je ena od osnovnih stvari v naših menijih, zelo veliko ga prodamo, je zelo popularen, ljudi pridejo sam njega hočejo jesti, tako da je veliko prepraševanje po krškopoljcu. Štefan še pove, da ima krškopoljec svoje specifične lastnosti. Glede na to, da sem v Slovenijo prišel pred 8 leti, sem se takrat prvič tudi s krškopoljcem spoznal. V Srbiji pa imamo mangolico, ki je podobna, tako da sem se ga hitro navadil. Je pa čist drugačno meso od navadne svinjine. Pa jaz bi rekel, da je veliko lažje pripravljati krškopoljca, kot pa navadno svinjino. Je meso bolj marmorirano, samim tim je veliko bolj okusno, bolj sočno in lažje z njim delati. Krškopoljska pasma prašiča, ki je bila v prejšnjem režimu sicer prepovedana, je sedaj zastopana po celotni Sloveniji. Je v porastu stalež te pasme. Če se obrnemo nazaj, se pravi 200 let, je bila to najpogostejša pasma na območju Posavja, jugovzhodne Slovenije. Potem pa z letom 1970 počasi postopoma ukinjena z pravno podlago, ker pač je bilo zaprto zadnjo vzrejališče merjascev. Takratna zakonodaja pa je veljevala, da morajo biti merjasci kupljeni nujno na vzrejališču merjascev, da bi lahko bili tudi pozneje licencirani. In ker ni bilo več vzrejnega središča za merjasce, je to avtomatsko pomenilo, da je pasma, da so bili merjasci prepovedani in s tem pasma v ukinjanju. Seveda rejci so bili iznajdljivi, saj so še vedno danes, so vztrajni in s tem razlogom pač so ohranili krškopoljskega prašiča do leta 1993, ko so začeli strokovnjaki Biotehniške fakultete, oddelka za zootehniko, raziskovati to pasmo in jo skušali obuditi iz prepovedi. Uspelo jim je, do leta 2001 so nekako uspeli pridobiti 3 kmetije, ki so se ukvarjale z rejo krškopoljskega prašiča. V zadnjih 24 letih, kar tudi jaz pokrivam to delo, pa smo pasmo razširili na nekje 100 kmetij z 500 plemenskimi svinjami in od tod tudi vsi ti izdelki, ki smo jih danes videli in tudi poskusili. Brez vzrejališča pa tudi pasma po takratni zakonodaji ni smela obstajati. Vzreja, kljub vse večji priljubljenosti pasme, trenutno poteka v bolj butičnih oblikah. Po Sloveniji je trenutno 120 rej krškopoljskega prašiča, ki so razpršene od Prekmurja do Primorske. Pokrivam celo Slovenijo. Ampak to so butične reje, to niso velike farme, to so rejci, ki imajo po 1,
5 svin ali pa največ mogoče 30-35. Pri Ivanškovih krškopolca redijo že od nekdaj. Na naši kmetiji se je krškopolc že od nekdaj redil, nikoli nismo imeli sodobne pasme. V tistih časih so starši skrivali merjasce, ker so inšpektorji pa policija hodili po kmetijah, da bi merjasce kastrirali. Če merjasca ni, pol tudi ni mladičev pa potomcev, ne. In s tem se uniči pač sorta, če ti kastriraš pa uničiš merjasca. Do tega pa je prišlo zato, ker To je bilo politično vse napeljano zaradi tega, ker je bila potreba po več mesa. Krškopolc je bil pa znan, da je bil bolj zamaščen, imel je več špeha, manj mesa, ne? Ampak to je čisto odvisno od hrane. Samo v tistih časih ni bilo drugega zaslužka na kmetiji kot tisti par litrov mleka, če si imel, kakšen jajc so prodali, kakšnega prašiča so zredili, družino je bilo pa treba čez celo leto prehraniti. In ni se hodilo v trgovino po olje. Politika pa bila prodaja olja, ker je bolj zdravo od masti, ne? In s tem, ko imaš ti porabo masti večje kot olja, nisi več dobrodošel. Treba to zmanjšati, da pritisneš na vse v trgovino po določene artikle, ki jih rabiš, ne, za vsakdanje življenje. Samo tudi danes ni nič drugače. Trgovski centri se gradijo s polno paro. Meso se uvaža iz Evropske unije, ker ne vemo, kakšna kakovost je. Pri nas je to vse kontrola. Mi smo pa tako kontrolo, da je to nenormalno. Papeški smo bolj od papeža, ne? Ampak uvaža se pa vsa svinjarija, se ne moreš ti za 2 evra kupiti mleto meso. Ga ni. Zdaj promovirati, jasno, izključno avtohtono, domače, slovensko, boljša kakovost, manjša količina, jasno, se pravi, jejmo raj manj in tisto bolj dobro, ne? In bomo na ta način tudi tisto aspekt zdrave prehrane zadovoljili oziroma dosegali. Krškopolski prašič po besedah sodelavcev iz Biotehnične fakultete Univerze v Ljubljani predstavlja genetsko zakladnico genov, ki so se ohranili iz preteklosti in jih niso izločili zaradi selekcije. Kakšno prihodnost pa strokovnjaki napovedujejo krškopolcu? Ko sem bil zaposlen na delovnem mestu kot selekcionist za krškopolskega prašiča, so mi povedali, da ga moram ohraniti. Krškopolskega prašiča se tehnično ne da ohraniti na drugačen način kot na način, da je komercialno zanimiv, da je tržno zanimiv za rejce. Da pa bi bil tržno zanimiv za rejce, je potrebno vzpostaviti povpraševanje. To pa ni bilo težko, ker je avtohtona pasma res posebna, ima bistveno bolj ugodno razmerje med omega-3 in omega-6 maščobnimi kislinami in z tega razloga je za potrošnika ekstremno zanimiva. Po vsega pa je meso krškopolskega prašiča pripravljeno sočno, mehko, aromatično in iz tega razloga zelo zaželjeno tudi pri gospodinjah, ker danes ne moramo več govoriti o takšnih gospodinjah, ki so zelo, zelo vešče, so vmes tudi seveda, vendar če pri sodobnih pasmah, pri mesu sodobnih pasmah prašičev naredi gospodinja eno manjšo napako, je jed pri svinjini zelo hitro neuporabna, manj užitna, kolikor pa uporablja mesnine krškopolskega prašiča, pa tudi če naredi napako ali 2, je jed še vedno zelo slastna. To je vse za tokrat. Hvala, da ste se družili z nami pri raziskovanju življenja skozi tradicijo. Vse dobro v prihodnjih 14 dneh. Nato pa naj vas poti ponovno vodijo v Posavski obzornik.